Lepo pozdravljeni, dragi ljubitelji in ljubiteljice futsala. Kljub prazniku sredi tedna se je prav na Prešernovo odigral 13. krog prve slovenske futsal lige, v petek pa še 15. Junak tedna, kot bomo videli v točkovanju za najboljšega igralca, pa prihaja z Primorske. Najprej rezultati zadnjega kroga. Bronx je pri Tomažu slavil zmago 7-4. Sevnica je s petardo ugnala Puntarje. Edina ekipa, ki tokrat na gostovanju ni bila poražena, je Litija, ki je v zadnji sekundi iztržila remi v Kobaridu. Maribor se je pošteno potrudil, da je zabeležil 3 točke proti za vas Siliku. Največ golov pa je padlo v Rogaški Slatini. Kozli so gladko odpravili Benedikt kar z 10-2, kar je tudi izenačena najvišja zmaga letošnjega prvenstva. Projen Maribor je suvereno prvi, v tem krogu je dodal še 2 točki naskoka pred Litijo, slednja je preprečila, da bi se Oplast približal. Na četrtem mestu najdemo Dobovec s pivovarno Kozel, tesno je vse tjado za vas Silika, ki ima 3 točke prednosti pred Puntarjem, ta pa 3 pred zadnjim Tomaž Šic Barom. Vmes je Benedikt. V drugi ligi smo imeli 14. krog, Strip je v Velikih Laščah pokazal premoč 7-2, Mlinše so bile boljše od Kiksov, Ivančna Gorica je 3-1 ugnala Velike Lašče. Gorica prinaša polni skupiček z Ptuja, Kebel Pizzeria Salama pa je zaključil serijo 2 zaporednih zmag Dlan Logatca. Na lestvici ni nikakršnih sprememb. Stripi vodi, druga je Ivančna Gorica, tretja je Gorica. Primorci imajo le točko naskoka pred Mlinšami, Velike Lašče so 5. Drugi del razpredelnice začenja Kebel Pizzeria Salama. 14 točk imajo Dobre Polje, 11 Hiša Daril Ptuj, po 7 pa Dlan Logatec in Kiks. Kot smo dejali, sredi tedna je prva liga odigrala prestavljen 13. krog. Poglejmo si zadetke. Thank you.
Zaključili smo z derbijem 13. kroga, nadaljujemo z derbijem 15. Litija se je z veseljem spominjala zadnjega gostovanja v Kobaridu, saj so domače premagali kar 6-0. Oplast pa je v tem trenutku v vzponu, manjkali so jim sicer trije nosilci, Litija je imela srečno 13. minuto, 300 gledalcev je namreč videlo dvojni zaostanek rdečih. Po golu Jeliča je žogo v svojo mrežo pospravil še Konavec. Iz težav je nato svoje dvignil Kravanja, sproti napada ni pustil nikakršnih možnosti Dovču, od litijskega vratarja pa je bil hitrejši tudi v zadnji minuti prvega dela, požrtvovalni Turk je bil za hip prepočasen. Do popolnega preobrata je Oplast prišel s pravim projektilom Janija Ručne. Tekmo pa je odločil Ručna na drugi strani in sicer Borut. V zadnji sekundi je Oplast izpolnil bonus prekrškov, litijska sedmica je ukanila Bratiča za končni remi 3-3. Manko je Jakov Sodat, Panže Širok in Gregor Kos, vsi trije standardni člani. Kardoni, verjetno. Ja, v Mariboru. Smo dobili, bom rekel, cel kup kartonov spet. Mislim, da vsaj dva nista bila potrebna, oziroma jih ne bi bilo treba pokazati. Ampak dobro, zadnje čase komentiram zelo sodniške odločitve, ampak mislim, da upravičeno. Ne morem mimo tega, da smo nekomu trnu peti. Mi delamo, garamo, delamo, smo se dvigalni. Nekomu pa to ni všeč očitno. Upam, da bo v naslednjih tekmah in pa v play-offu boljše. Janija smo poklicali, hoteli smo še nekatere druge, ampak so imeli določene zadržke. Jani je naredil svoje, se je odzval, zgaral tekmo. Še enkrat mu hvala. Zraven so bili pa še člani U19, rekel mladinske ekipe. Gašper je odigral vrhunsko, ostala dva pač nista dobila priložnosti. Žan se je pokazal, bom rekel, kot stalni člen v naši ekipi, prav tako Uršič. Mislim, da dobro delamo in bomo še nevarni letos. Moram pohvaliti obe ekipe, zelo zanimiva tekma. Na koncu, bom rekel, v zadnji sekundi smo izenačili. Čestitam, bom rekel, obem ekipam. Mislim, da je bila tekma privlačna za gledalce, da so videli vse, kar se da videti v dobrem futsalu in letos bo še zelo, zelo zanimiva sezona do konca. Normalno, če v zadnji sekundi izenačiš, ne moreš biti razočaran. Mi smo veseli, da se je tako razpletal, da smo obrnili tekmo, da nismo zgubili in to je to. Tudi Sevnica se počasi dviga v formi, je pa res, da jih je Puntar premagal, ko je zadnjič prišel v njihovo dvorano. Začelo se je s prostim udarcem Grigiča, Baloh žoge ni zadržal in sevniška 22-ica je po povratku pred nekaj tedni dosegla svoj četrti gol na 4 tekmah. Isti igralec je bil nato uspešen še v 13. minuti, tokrat neposredno s prostega strela. Na odmor sta ekipi odšli pri rezultatu 3-0, zadetek bomo pripisali Nečemru. V 25. minuti nadaljevanja smo videli najlepši gol na tekmi in to kakšen zadetek. Dosegel ga je Klinc, ki je pred kratkim prestopil v Sevnico iz Dobrepolja. To je bil njegov prvi gol v prvi slovenski futsal ligi. Tudi častni zadetek Puntarja je bil atraktiven, Vidič je iz tirnic spravil branilca in nato premagal še sicer odličnega Pšeničnika. Zdaj so se rumeni odločili za igro brez vratarja, poteza se ni obrestovala. Počas dobovamo ti občutke domače nazaj, čestitam, bravo boj si, to je prvi 11 minut, se vidi, kako se igra, giba obramba, nazaj dobovamo tist, kar smo bili, po kar smo bili krašen v jesenskem delu in mislim, da bomo glih za končnico in za pokal, da bomo zdaj ujeli optimalno formo, tudi vratarje moram nas pohvaliti, vrhunsko, pa predvsem tudi vse igralce, od prvega do zadnja. Danes je bilo tudi več rotacij. Ja, počas te novince začnemo klapljati, se mora počas dobiti to normalno, da mora izpoznati ta duh, kam ne Sevnice to igro in jaz mislim, da so se kar dobro ujeli, no, predvsem Klinc Gregor se vidi, da je res zelo, zelo solidni igralec, tudi Kevin pa Rok, bo da pokazala še svoje donsta, v bistvu od Roka je tu prva tekma,
Drugi je to prva tekma, tako da počas bo dobil občutke in nimo imel široko klop, kar je tudi moj cilj, predvsem pa mlada. Enostavno dal sem se od sebe, tako kot cela ekipa. Tako koncu i lahko sam pohvaljam tudi delo v obrambi, tisti kar ni šlo je pač. Sem se potrudil, da sem maksimalno obranil. Ma, nisem zadovoljen, ne mislim, tako bom rekel, malo čudno se bo slišalo, ampak z vsemi stvarmi mislim zadovoljen razen z rezultatom. Zdaj, to je sicer se čudno sliša, ne, ampak se mi zdi, tisti, ki gleda v tekmo, lahko reče, da smo bili sigurno enakovredni Sevnici. Tok šansko, ko smo mi imeli drugi del prvega polčasa, ja, jaz ne vem, če jih imel še kdo in to takih. Ne, da bi bili strelje z 15 metrov, ampak takih za porivat. Jaz ne vem, kje je Sevnica dobila spet tega golmana. Govekar je že skoraj na reprezentančnem seznamu, ja zdaj bo verjetno treba še enega. Svaka čas golmanu, ki je vse danes pobrano. Je pa red, da smo mogoče tiste prve dva gola dobili prepocen, niti nismo bili v igri, mogoče smo se slabo postavili, Sevnica je dominirala. Nim si ustvarila nekaj šans, ampak je zabila tisto, kar smo ji ponudili in mi smo se potem težko vrnili. Ne glede na to, da dejansko smo prvi polčas, sploh zadnji del odigrali odlično, ampak če ima nasprotnik takega golmana, lahko samo čestitaš in upaš, da boš zmagal kakšno drugo tekmo. Ja, naporen ritem za nas, ki hodimo v službo, pa na tekme, pa se pripeljamo v Sevnico, ki je daleč od Tolmina, pot tudi naredi svoje. Posebno smo se danes, mislim, da predstavili v dobri luči, dobro smo se lovili z ekipo Sevnice, ki je zelo trkaška ekipa, rečemo, dobro tečejo, hitro se vračajo, so agresivni. Ampak smo se ustvarili dosti priložnosti, ampak preprosto, če oni iz štirih priložnosti dajo pet golov, mi pa iz desetih enega, ne more biti drugače, kot točke ostanejo doma, čeprav smo se jih zelo želeli. No? Po tisti tekmi, po treh točkah proti Benediktu, smo se zelo želeli še teh treh točk, ki bi se v bistvu odvigli na lestici, bili varni pred tisto cono izpada, ampak sedaj nas čaka še precej dela in do konca moramo zdržati in stisniti zobe. Kozli letos držijo primat najvišje zmage, dosegli so jo proti Tomaš Šicbaru, zdaj pa so z identičnim rezultatom premagali še Benedikt. Gostje so se solidno držali v prvem delu, zadevali pa so le črno-beli trikrat, so bili uspešni pred odmorom. Strelci pa so bili Marot, Kroflič in Vrabel. Nekdanji legionar je v začetku drugega polčasa dodal še tri zadetke. V 23. minuti je bilo tako že 6-0. Dve minuti kasneje je Urban Senekovič prvič premagal Pečka, odbijajoča se žoga je naposled le končala v mreži, v isti minuti pa je Drobne pristal na listi strelcev. Zadnjih 10 minut je z golom začel Senekovič, potem pa je napočil še čas novih okrepitev pri Kozlih. Josip Jurič je z golom kronal odlično predstavo, kar pri štirih zadetkih je sodeloval s podajo. Zadnja dva gola sta padla v zadnjih dveh minutah, Vrabel in Bizjak sta zaključila strelske vaje Kozlov, ki imajo po tem izkupičku tretji najboljši napad prvenstva. Kaj rečti? Videli smo, da bo težko, bil je splet, tekem taki, da to je že tretja tekma v enem tednu. Drugo gostovanje, prejšnje dve tekme sta bili bistveno pomembnejši za nas, oziroma smo pričakovali bistveno več, pa smo izvlekli zgolj samo eno točko. Tako da danes tudi se je videlo utrujenost ekipe. Prvi počas smo začeli dobro, podjetno, ampak to je premalo, 6 igralcev v rotaciji, s tem, da veliko neizkušenost je premalo, da bi Dobovec na gostovanju lahko presenetil za tako točko. Ja, sigurno prva zmaga letos v novi stari dvorani, bi lahko rekel.
Upam, da bo čim več takih. Zadovoljni smo. Ja. V petek gostovanje v Tolminu, Puntar. Kakšno napoved? Dolga pot, še ena težka tekma, za nas vse težke. Upam, da smo popravili, mislim, da smo se zabijali, da še bomo gore isto. Vaje ponovili. Dok so fizično nam parirali, ni bilo niti podrazno. Pričakovati tako visokega rezultata. Jaz sem vedno poskušam biti, poskušam, da je bila ekipa še boljša. Mi smo spet naredili velik napak. Velika smo podarili žogo nasprotniku. Je pa absolutno in evidentno, da lažje igramo na nek način, ker smo dobili dva igralca, ki sta, bom rekel, zelo kvalitetna. Je pa treba nekaj stvari spremeniti in spet je obramba rak rana, ker v bistvu res iz nemogoče situacije dobimo gol, ampak vesel sem to, da smo dobili tri pike in da lahko na nek način spet konkuriramo za to tretje, četrto, peto mesto. Treningov ni veliko, vsekako se bomo dobili, zdaj prihaja pač odločilni trenutki tudi za mač, da se pripravimo. Nažalost nam je Krofič posredoval to, kolikor Krofič ne bi mogel gledati do res za naš, bom rekel, en velik handicap. Dejstvo pa je, da nimamo veliko časa, kot sem rekel, Punter igra dobro in jaz upam, da bomo tam tudi v Srbiji ugodni izid in da na nek način držimo to pozicijo, tretje, četrto mesto, kjer se pa želimo biti po rednem delu. V drugi ligi najprej v Oplotnico, domači picopeki so začeli bolje z golom mladinca Kotnika, ki je tako dosegel svoj prvi zadetek med člani. Dlan Logatec je bil na krilih dveh zaporednih zmag, s Kričko in Švajncerjem so prišli do preobrata. Zadnjih 15 minut tekme pa je bilo bolj naklonjenih gostiteljem. Pučnik je dvakrat premagal nasprotnikovega vratarja, vmes se je med strelce upisal še Kristjan Fridrih. Štiri proti dve je bil rezultat tudi v Zagorju, Smrkolj je dosegel prvi gol, podpisal se je tudi pot drugega, potem ko je zaradi prekrška izvan 6 metrov z parketa odšel ajdovski vratar. Nato smo videli še avtogol ajdovcev za visoko prednost. Mlinški je bila še višja po golu Vozlja. V zadnjih sekundah tekme je uspelo rdečim Primorcem le ublažiti poraz. Papčič in Žonta sta postavila rezultat na 4 proti 2. Ivančna Gorica pa je imela kar nekaj dela z velikimi Laščami. Prvi gol je bil delo z naskokom vodilnega strelca lige Čoža. V tretji minuti drugega dela je sodnik piskal 6-metrovko, ki jo je brez večjih težav v gol spremenil Robert Gačnik. Vidic je poskrbel, da so bile zadnje minute še pestre, a je veliko Laščane drago stala napaka, ki jo je izkoristil nekdanji igralec Sevnice Pešec, ki je zadeval za končnih 3 proti 1. Tako je prišel do svojega prvega zadetka v letošnji sezoni. Milivoje Simeunovič je s svojimi fanti prišel na parket, kjer je osvojil zadnje lovorike v vlogi igralca. Poglejmo si, kako je potekala tekma med Projen Mariborom in Za vas Silikom. Bo letos dopolnil šele 19 let. Zdaj pa Nermin Hasanbegović strelja. Hasanbegović in zadetek 1-0. Nermin Hasanbegović je zadel za vodilni zadetek. Fideršek izvaja. Dobro je našel Fetiča, ki je bil povsem sam na drugi strani. Pozabili so gostje na mariborskega igralca. Zdaj pa priložnost in zadetek. Sijajna akcija proti napad in 1-1. Fideršek po levem krilu podal je proti Škoriču. Škorič in zadetek. Irne Škorič 2-1. 7. minuta srečanja izven svojih vrat.
prej tudi v napadalnih akcijah, zdaj pa nevarno preigravanje iz obrambe proti napadu. Zdaj je priložnost za zadetek in kakšna sijajna akcija v 9. minuti srečanja za 9, za 2 proti 2. Čeh. Pa Fideršek, dolga podaja na Jandriča, Nikola Jandrič, je vedno Jandrič. Jandrič, dobro preigravanje Jandriča, potem pa še Fideršek in zadetek za 3 proti 2. Matej Fideršek niti ni bil tako izrazito na strani Maribora, ki je vodil zgolj z 1 proti nič. No, zdaj pa sprejemo še to akcijo in zadetek 3 proti 3. Zdaj Fideršek na levi strani, Fideršek prodira v sredino, sedaj nevarno in zadetek. Ja, takoj sem vedel, ko je Fideršek prodrl v sredino igrišča, da je lahko to izjemno nevarno za obrambno vrsto Vrhnike v igri za izenačenje. Strel in zadetek 4 proti 4. Oplast in Litija pa sta igrala 3 proti 3. Zdaj Fideršek strelja in zadetek. Matej Fideršek, kapetan, je prevzel odgovornost in ja, zdaj napaka. Jandrič pa je zadel za 6 proti 4. Berzelak, Nejc je naredil usodno napako za Vrhniko. Take tekme so vedno najtežje, ko je nasprotnik na papiru. Slabši pa je treba upravičiti vlogo favorita, ampak ja, smo pričakovali, oni se dvigujejo vsako tekmo izvrstnega trenera, našega soigralca lanskega. Tako da smo pričakovali nekaj takega, ampak dogovor je bil, da bi s pravim pristopom lahko tekmo rešili že mogoče v prvem polčasu. V primeru pravega pristopa mislim, da bi se to tudi zgodilo, tako da na koncu smo izvlekli 3 točke ostaje doma. Jaz mislim, da smo celo tekmo dober odpor pokazali najboljši ekipi v državi. Imeli smo šanse, imeli so jih oni. Na koncu mislim, da nam še zmer manjkajo te najbolj pomembne izkušnje. V najbolj odločilnih trenutkih nimamo tega, da bi malo zadržali žogo, nimamo teh igralcev, teh izkušenj. Oni to imajo in zaradi tega so tudi pol ta daljši konec potegnili na koncu tekme. Drugače pa oni so igrali z parimi igralci, mi smo igrali z 8, 9 in to se je poznalo. Pressing jih je utrudil in zaradi tega smo se lahko tudi tako dobro upirali. To je bil tretji medsebojni obračun Tomaža in Bronxa v letošnji sezoni. Enega smo videli v prvenstvu in enega v pokalu vselej, čeprav tesno so bili boljši Primorci. Rumeni so tudi to tekmo začeli bolje. Radiškovič v zadnjem tednu igral v življenjski strelski formi. Hitro vodstvo Bronxa je sprožilo reakcijo Tomaža. Morda je še zaustavil Buzetjev strel, nič pa ni mogel po udarcu Goričana. Nato je bil v glavni vlogi s prodorom na desni strani Kurbus, Buzetju pa ni preostalo drugega, kot da potisne žogo v gol. Potem pa se je razigral Radiškovič, tako je dosegel 3 zadetke za povrstjo. V 23. minuti je zabijal še Zajc, nato pa še Petič, Radiškovič. V zadnjih 2 minutah je Tomaž prišel do 2 golov z igralcem vratarjem, v končnici pa je še enkrat žogo v mrežo pospravil Zajc. Enostavno, s pokazanjem na igrišču si ne zaslužimo 3 točki. Jaz mislim, da pač ni dileme. Nasprotnik je bil boljši od začetka, izkoristili so vsako našo napako. Za našo zmago oziroma morebitno točko pa žal ni dovolj, da to, kaj mi pokažemo 10 minut na polčas mogoče.
da bi bilo dovolj. V bistvu to je nivo za drugo ligo. V drugi ligi smo tako zmagovali. Oni so igrali zelo izkušeno. Sicer res, da v drugem polčasu dva prekrasna zadetka z njihove strani in nas je čist potrlo. Ne? Jaz sem skušal te mlade fante dvigniti, ampak ni šlo. No, mislim, da smo zasluženo zmagali. Imeli smo več priložnosti kot domačin. Imamo bolj izkušeno ekipo, ki je več prve lige igrala kot so domači fanti. Tako da na koncu mislim, da smo zasluženo zmagali. Tokrat si poglejmo seštevek točk zadnjih dveh krogov tega tedna. Z verige se je utrgal Radišković, ki je na zadnjih dveh tekmah zabil kar 9 zadetkov in tako praktično sam premagal Tomaž Šicbar in pripeljal svoje do točke proti Dobovcu pivovarni Kozev. Na drugem mestu je Aleš Vrabel, tudi on je bil izjemno razigran proti Benediktu, tretji je Matej Fideršek. Inchline Proen Maribora je po dolgem času v skupnem seštevku z vrha lestvice sklatil Klemenčiča. Tretji je zdaj Radišković, med najboljših 10 najdemo še 3 igralce Proen Maribora. Postava kroga pa je takšna, Dejan Pšeničnik je skoraj zaklenil svoja vrata proti Puntarju, Behrič je pogumno vodil svoje proti Mariboru, potem pa sta tu še Vrabel in Fideršek ter Kakubi brez Radiškovića. Prihodni teden bomo v drugi ligi gledali naslednje tekme. Velike Lašče igrajo proti Mlinšam, z moštvom Dobre polje se bo pomerila hiša Daril Ptuj. Stripi pričakuje Pico Peke, Dlan Logatec pa Ivančno Gorico. V Ajdovščini pa primorski derbi Kiksov in Gorice. Kaj pa prva liga? Puntar v Tolminu sprejema Dobovec pivovarno Kozev. Benedikt se bo soočil s Proen Mariborom. Derbi bo v Litiji, kamor prihaja Sevnica. Za vas in Tomaž se bosta udarila za obstanek. Bronx pa se želi na lestvici približati tokratnemu rivalu Oplastu. Zagotovo bo še zanimivo, to pa bi bilo vse, kar smo vam pripravili v tokratni oddaji. Z vami sem bil Marko Premrl, pozdravljeni do naslednjega tedna.